Torej, sejmi v Zenici imajo res že več stoletno tradicijo in seveda ta tradicija tudi vedno privablja najprej ponudnike in potem seveda vse domačine in pa vse obiskovalce, ki prihajajo na te naše sejme vsako leto. Traja pa cel dan pravzaprav. Tako je, Markov sejem je tradicionalno na 25. aprila, torej ko je god svetega Marka in traja ves dan, tako da tudi tisti, ki so mogoče v službah ali pa se lahko ali dopoldan ali popoldan tu oglasijo.